Kakšna je bila letošnja zimska turistična sezona za vaše hotele? Letošnja zimska sezona je bila polna izzivov. Zelena zima, pomankanje snega, po mojem mnenju naravna katastrofa, ker, kot sem že večkrat povedal, taka odsotnost padavin v poletnem času bi definitivno bila klasificirana kot naravna katastrofa. Mi smo imeli odsotnost snega, piko na i na svoje naredila še sama inverzija, ker praktično do 10. januarja ni bilo možno delati kompaktnega snega na višjih višinah. Tako da, bilo je polno izzivov, ta vikend tudi deževje, sedaj se je zgodil še koronavirus, ampak kljub temu prva dva meseca ocenjujemo kot uspešna. Izvedli smo določene ukrepe, ki so rezultirale v uspešnem poslovanju, ni pa to na ravni lanskega leta. Zadnjih nekaj let, ko vam hodijo športnike in tukaj trenirajo v dvorani Vitranc? Tako je, s tem, da v zimskem času smo imeli malo več tudi sami skakalcev, ki so trenirali v Planici, poletni čas pa ja, dvorana Vitranc. V kakšni meri na vašo zasedenost sedaj vpliva ta koronavirus? Mi v tem trenutku beležimo izrazite padce, govorimo tam 30-40% padci, predvsem je pa še večji problem ta, da novih rezervacij trenutno ni. Cel svet čaka, kaj se bo zgodilo, kako se bodo dogodki razpletli. Ogromno je tudi poročanja so strani medijev, tako da to še dodatno zaostruje, mislim, da celotno situacijo. Ljudje se bojijo potovati, ampak vseeno mi optimistično zremo v prihodnost in upamo, da se v roku 2-3 mesecev zadeva uredi in stabilizira. Ostaniva v najinem pogovoru pozitivna, zato skočiva lahko poletno sezono. Kakšne bum počitnice pripravljate za vse tiste, ki bodo prišli v Kranjsko Goro? Za poletno sezono pripravljamo kar nekaj novosti. Niso se še vse tako daleč, da bi lahko že napolno govorili o tem. Načrtujemo tudi tiskovno konferenco potem po Planici oziroma v mesecu aprilu, kjer bomo predstavili vse naše novosti. Definitivno pa naš marketing dela na polno z fokusom na poletju. Hvala za danes in več poveva v aprilu. Tako, hvala.